lepa za tako lepo najavo. Jaz sicer nimam tako lepih glasov, tako žametnega tona, kot smo ga zdaj le bili priča, tako da bom se probala potruditi in vam malo približati to moje današnje predavanje oziroma mojo temo. Zdaj ne vem, kam naj grem, mogoče takole. Tako, je v redu, Luka? Ok? Aha, samo tukaj smo rekli, ja? Zdaj, lepo vas pozdravljam, vesela sem, da sem lahko zopet med vami, leto je naokrog, tako da vsi smo eno leto mlajši, tako bomo rekli, ko gremo čez 50. Tako, danes sem jaz mojemu možu rekla doma, ej Martin, pejt z mano na predavanje, da se tak deževen dan, te pejt z mano. Joj, veš, joj, ne, jaz moram sadje rezati. Pa je pa rekel, ja, pa jaz imam vsak dan doma predavanje, tako da ti kar pejt, prvošči si, tako da midva bomo pa potem kako rekla. Tako da ja, to ni mišljeno kot neko predavanje, da vas tukaj zdaj pilimo in driblamo, ampak da malo svežimo znanje in da kaj koristnega odnesemo. Zdaj, danes smo prišli sem. Torej, kako smo prišli? Eni peš, upam, domačini, da ste šli peš. Eni smo prišli z avtomobilom, eni celo z avtobusom. Torej, vožnja oziroma vozniški izpit je nujno potreben. To je v sedanjem času nujno. Brez tega je zelo težko shajati. Res pa, da je sladkorni bolnik še tukaj bolj pomemben, da ima svoje vozniško dovoljenje, ker rabi veliko kontrol, veliko mora okrog zdravnikov in zelo rad je neodvisen od ostalih. Sej vemo, v čakalnicah se čaka in če imaš šoferja, si nervozen, problem je, sladkor raste, vse skupaj. Tako da obdržimo to, kar imamo. Zdaj, kot vemo, da v Sloveniji nam narekuje zakonodaja. So posebni predpisi, ki jih moramo spoštovati. Kajti, če kršimo predpise, smo lahko kaznovani. Sicer eni rečejo, da predpisi so zato, da jih spoštuješ in da jih kršiš. Ampak tukaj bi rekla, da ni tako. Tako da moramo koliko se da spoštovati te naše predpise, ki nam jih narekujejo. Zdaj, jaz sem dobila vozniško dovoljenje leta 1990. In moje vozniško dovoljenje velja do 2050. To se pravi, jaz bom stara nekje 80 let. Torej, jaz imam kot neomejeno vozniško dovoljenje za sladkornega bolnika, ki je pa na terapiji, ki jemlje zdravila, ki jemlje tabletke ali inzulin, pa nikakor ne more biti vozniško dovoljenje neomejeno. Kaj to pomeni? Ne more biti brez nadzora. Ne smemo mu kar prepustiti, da vozi avtomobil brez nekakšnih nadzorov. Zato mora sladkorni bolnik pogosteje na kontrole, mora obiskovati redno diabetologa, okulista in še ostale specialiste. Pri teh pregledih seveda ocenjujejo njegove, vaše šoferske sposobnosti. Zdaj, vsekakor pri vožnji avtomobila je pomembno, da vsak prepozna znake hipoglikemije. Kaj je hipoglikemija? To vsi vemo, da je to nizek sladkor. To je padec sladkorja pod normalo in takrat šofer nima pravih refleksov. Ne more voziti avta tako kot v ostalem stanju. Zdaj po novem, po tej novi zakonodaji je predpis, da sladkorni bolnik, če doživi hujšo hipoglikemijo, to pomeni, da je rabil pomoč druge osebe, mogel je v bolnišnico, ni bil priseben, torej je bil v nezavesti, tak sladkorni bolnik
se lahko celo zgodi, da dobi prepoved za vožnjo. Torej mu odvzamejo vozniško dovoljenje, sicer za nekaj časa, to ni trajni odvzem, ampak v tem času mora dokazati oziroma opraviti vse preglede in vsi specialisti potem skupaj dajo mnenje, kako naprej. Tako da primer, to je pa se res zgodilo pri nas, je recimo sladkorni bolnik tipa 1, to je bil mlajši gospod, 40 let, na inzulinski terapiji 4-krat dnevno, torej je imel 4 injekcije na dan. Predpisan je imel tudi senzor za merjenje sladkorja, ampak on ga takrat ni nosil, ker se mu je mudilo, ker je zelo hitel in je doživel med vožnjo hipoglikemijo. Torej, povzročil je prometno nesrečo. Na srečo je bila samo zvita pločevina, ni bilo kakšnih telesnih poškodb oziroma kakšnih žrtev in seveda na kraju nesreče obravnavanje in odvzeta mu je bila vozniško dovoljenje. Tako da sladkorna bolezen ni neko olajševalna okoliščina, da lahko se zgovarjaš, jaz sem pa sladkorni bolnik, sladkor mi je padel, torej jaz pač se mi je zdaj to zgodilo, to ni upravičilo. Zdaj po enih študijih, ki smo jih gledali, smo videli, da sladkorni bolniki povzročijo skoraj 2-krat več nesreč kot ostali ljudje, ki nimajo sladkorne bolezni. Tako da vsekakor drži ta motiv. Torej, kot sem že rekla, da v Sloveniji ureja zakonodaja glede sposobnosti voziti motorno vozilo oziroma avto sladkornega bolnika na 2 skupini. In sicer delimo voznike na voznik amater in na voznik profesionalni voznik, torej poklicni voznik. Zdaj, voznik amater je vsak, ki ima vozniško dovoljenje. Torej, to je lahko vsak človek, ki pač opravi vsa tista testiranja, vse tiste predpise, ki jih pač zahtevajo kriteriji za dobiti oziroma da prejme vozniško dovoljenje. Tudi sladkorni bolniki, vsi, ki ste in na tabletkah ali na inzulino, ste lahko šoferji. To pomeni, vsi lahko dobite vozniško dovoljenje. Zdaj me tukaj zanima, kdo med vami je danes se pripeljal sam, ki ima sladkorno bolezen, torej sam za svojim avtomobilom. Dajte mi, prosim, dvignite roke. Torej, kar veliko bom rekla, oziroma jaz bi rekla 1/4. Je torej sama pripeljala, res, da se pripeljali še kakšni sosede, tako da je bil sam en šofer, v avtomobilu je sigurno bil še kakšen, ki je tudi šofer, ampak ni rabo voziti. Tako da ta prva skupina, temu mi rečemo prva skupina, so amateri, torej ste vsi vi, ki vozite avto in morate po novem opravljati vsakih 5 let en pregled pri specialistih medicine, dela in športa, torej pri teh zdravstvenih domovih, kjer vam podaljšujejo oziroma dajejo mnenje o vaših sposobnostih. To je zdaj po novem že kar začelo veljati in mislim, da že kar osebni zdravniki tudi to izpolnjujejo oziroma delajo potem in pošiljajo dodatno na te ocenitve oziroma na preglede. Zdaj ljudje oziroma sladkorni bolniki rečejo, ja pa kako zdaj, saj sem v redu, vse je okej, to je samo pobiranje enega denarja. To ni res. Zdaj, ja, res je treba plačati tisto potrdilo, ki ga ti opraviš, ampak zdravniki pregledajo tvoje stanje, vidijo reflekse, vidijo vse oči, tako da ni to kar nekaj. Tako da tega, prosim, se morate udeležiti in če občutite, da imate ene čudne znake, da nekako niste več sposobni za vožnjo, dejte se temu odreči oziroma pejte k zdravniku, da vas ocenijo oziroma povejo kako in kaj. Zdaj druga
skupina so pa poklicni vozniki, torej šoferji, avtobusarji, tovornjakarji. Včasih je veljalo, da ljudje, ki so po poklicu poklicni vozniki, ne morejo biti sladkorni bolniki, ki so na inzulinu. Zdaj temu več ni tako. Torej, tudi sladkorni bolniki, ki ste na inzulinu, lahko ste poklicni šoferji. In avtobusarji, in tovornjakarji, tako da je danes tukaj sprememba in to je prav, ker zakaj bi bil sladkorni bolnik hendikepiran? Torej, zboliš pri 40 letih, dobiš inzulin in naenkrat ne bi mogel več opravljati svojega poklica, recimo, da si poklicni šofer. Tako da to je res trajalo kar nekaj časa in so potem to sprejeli. In v glavnem je tukaj tudi rezultat senzorjev, ki jih dobivamo, ki jih imate, torej senzorji za merjenje sladkorja. Da je lahko voznik ves čas pod kontroli. Torej, ta skupina voznikov je pa po zakonodaji dolžna vsaka 3 leta na ocenitev sposobnosti za vožnjo. Tako da to zdravniki res tako delajo. Zdaj, kot sem že rekla, je novost, oziroma zdaj zadnjih 5 let v Sloveniji smo dobili glukozne senzorje, torej to so merilci krvnih sladkorjev, ki se namestijo na nadlaht in skozi, torej ves čas spremljajo nivo sladkorja. Zdaj, to je takole kot en oddajnik oziroma en sprejemnik, kot mobitel, in samo poskeniraš po tem senzorju, ki ga namestiš na zunanjo stran nadlakti in potem spremljaš sladkor. Obstajajo tudi senzorji nameščeni na mobilne aparate, torej pametni telefoni in 4 senzorji so sedaj v Sloveniji, ki so na razpolago. Zdaj res je, da bi vsi to imeli, vsi na recept tega ne morejo dobiti. Zdaj da vprašam, kdo od vas pozna ta senzor? Kdo ga že uporablja? Torej, kar lepo, no. Kdo za to še sploh ni slišal? Niste sploh vedeli, da tole obstaja? Je kdo takšen? Ne. Torej, krasno. Ljudje smo zavestili, poznate, veste, zdaj kako do njega prideti, ne? Kot sem že rekla, je predpis, ki nam narekuje zavarovalnica, ZZZS, kdo lahko to dobi na recept. Še vedno je tako, da sladkorni bolnik je na inzulinu z 4 injekcijami dnevno. To pomeni, da ima kratek inzulin pred obroki in dolgo delujoči pred spanjem. Ta pacient je že zagotovil kriterijem in on to dobi na recept. Zdaj ostali zaenkrat še nimajo pravice, se pa zdaj ravno zelo vrti ena vojna okrog tega in kot je že gospod Darja rekla, na podlagi društev smo bolj močni, več imamo moči, tako da se dogovarjamo, da bi te kriterije celo malo spustili, da bi bil večji izbor ljudi pač v tej skupini, da bi dobil te senzorje na recept. Res pa, da senzorji so v lekarnah, lahko si jih kupite in mogoče nosite vsaj eno obdobje. Mogoče enih 14 dni si namestiš senzor in vidiš, kaj se dogaja. Vidiš trende nihanja sladkorja in s tem testiraš svoje obroke hrane. Cena senzorjev ni tako poceni, vem, tako da je okrog 60 €, mislim, da en senzor, zdrži pa 14 dni. Tako da mesečni strošek je nekje 120 €, ampak glejte, to ni treba imeti skozi na roki, ampak vsaj neko obdobje, da si vi svoje jedi pretestirate, itak jedilnike obračamo in ponavadi jemo podobne stvari. Tako da vidimo, kaj vpliva na sladkor in kako. Zdaj, ko je sladkorni bolnik za volanom,
Na kaj moramo biti pozorni, ko jih mi pripravljamo oziroma educiramo v naših ambulantah? Predvsem smo pozorni na akutni zaplet sladkorne bolezni. To je hipoglikemija. Kaj pomeni hipoglikemija? Tako. To je stanje, ko lahko krvni sladkor pade pod normalo. Saj veste, sladkor niha. On je lahko zjutraj 5, lahko je po kosilu 15, lahko je zvečer tudi 3. Da je takšna krivulja, smo sami veliko krivi, oziroma sami lahko pripomoremo k boljši krivulji, da ni tako velikih nihanj. Zdaj, če krvni sladkor pade na 3,9, je to že kar hudo. Zdaj, če gledam v povprečju, starost recimo okrog 70 let, recimo tle v naši dvorani, in ljudje, ki ste malo starejši, je zelo pomembno, da imate malo višji sladkor. Torej, za vas je slabše, če imate sladkor zjutraj 5, kot pa da bi ga imeli 7. Torej, 7 je bolj varno, oziroma 7 krvni sladkor zvečer pred spanjem. To je nekaj najbolj stabilno in varno območje. Ni v redu, če je 5 oziroma manj. Sploh ljudje, ki ste doživeli kakšno kap, ki nimate dobrih občutkov, takšni ljudje pa predvsem še bolj za vas pomembno, da imate višji sladkor. Res, da ne 20 in 15, ampak vsaj več kot 6, 7 recimo na tešče. Zdaj, kakšni so znaki hipoglikemije? To vse poznate. Kaj se zgodi, ko pade sladkor? Trest se začnete. Tako moker, kar znoj vas oblije. Lakota, volčja lakota. Ljudje rečejo, da so lačni, da bi kar spraznili pol hladilnika takrat. Nimaš sploh ene meje, kaj narediti, kaj pojesti, to se samo vašeš. Pojavi se tudi en hiter utrip srca, ena vznemirjenost, glavno zelo čudno se počutiš. In to je takoj alarm, da je treba pogledati in ukrepati. Zdaj, kaj naredimo? Pri nizkem, ko vidite, da je sladkor nizki, bomo takole pogledali, zdaj vzroki za hipoglikemijo. Premalo hrane, večja telesna dejavnost, recimo eno delo, na vrtu celo dopoldne vkapljemo in ne jemo, potem lahko sladkor tudi preveč pade. Ali nek prevelik odmerek inzulina, glede na načrtovano aktivnost. Torej, spet moramo to nekje računati in prilagajati. Zdaj, tlele sem vam dala kot en velik problem nezavedne hipoglikemije. Torej, to je nek izraz, zdaj ne vem, kaj vam to pove, nezavedne hipoglikemije. To pomeni, da ljudje sploh ne občutijo, da imajo nizek sladkor. Nič mu ni, dobro se počutim. Pridejo na kontrolo v ambulanto, seveda, pridete na kontrolo, na tešče mogoče, če je potrebno, potem, da bo sladkor nižji, že prejšnji večer malo manj pojeste, zjutraj nič in potem naša vesna v laboratoriju že takoj alarm, nizek sladkor, dajte hiter in tako dalje. Torej, ljudje tega ne občutite in to je problem. Temu mi rečemo, da tega se treba zavedati in to predstavlja velik problem, ker če ti ne čutiš hipoglikemije, se lahko v momentu zgodi, da boš izgubil zavest in si lahko v avtomobilu ali kjerkoli in bo stvar zelo resna. Zdaj, kako si pomagamo pri hipoglikemijah? Zdaj, tako je treba nekaj zaužiti, nekaj sladkega. Ne pomaga, oziroma včasih smo učili, pojejte čokolado, hiter v žepu imam čokolado. Čokolada je sicer sladka, je pa tudi zelo mastna. In čokolada ne bo tisti moment dvignila sladkorja, ampak ga bo čez 1 uro. Jaz rabim pa zdaj ta moment, da se mi sladkor dvigne. Zato pomaga takoj neki sladkor, recimo deci soka spijete ali pojeste 2 vrečki sladkorja, veste tisti sladkor, ki ga dobimo zraven kave, tisto ne dati v kavo, ampak dajte v žep, da boste imeli za vsak slučaj
ko boste nekje na poti doživeli en tak blagi incident, sladkor pada, boste hitro pojedli ta sladkor. Tako da takoj sladkor in še en obrok hrane potem. Zdaj, tukaj sem dala primer enih glukoznih tablet, jih tudi najbrž vsi poznate. To se kupi v lekarni, temu se reče zdaj po novem lift, včasih je bil glukotaps. In to so tako zelo priročne tabletke, glukozne, ki vsebujejo točno določeno število teh ogljikovih hidratov. Ena tabletkica vsebuje 5 gramov glukoze, rečemo. In pri hipoglikemiji je pomembno, da zaužijemo 15 gramov ogljikovih hidratov, teh hitrih. Torej, ena tabletka ima 6 gramov nekje, to se pravi 3 do 4 tabletke lahko vi tisti moment pogrizete. Tabletke se stopijo v ustih, ne raztopijo se v vodi, ampak direkt v ustih in čez 15 minut je sladkor že boljši. In preverite sladkor čez 15 minut in vidite, kje ste. Vsekakor smo videli, da te blage hipoglikemije, to so te, ki jih občutite, ukrepate, preprečite in pozdravite, lahko pa pride do hude hipoglikemije, torej do stanja, ko več človek ne ve za sebe. Ne more več požirati, pade v eno tako stanje nezavesti in v tem primeru mu svojci ne smejo v usta tlačiti sladkorja. Ne smejo mu dati piti sokov, zato ker človek ne more požirati in lahko se zaduši. Včasih so v tem primeru imeli doma svojci injekcijo glukagona, smo temu rekli. To je injekcija, ki se takoj da bolniku, recimo v mišico ali v ta zadnjo in takoj dvigne sladkor. Ampak zdaj po novem je pa to zdravilo še boljše, temu se reče Baqsimi sprej in sicer obstaja takole kot en tak inhalatorček. Tako je ena plastična, kako bi temu rekli, en aplikator in se vstavi samo v nos, nosnik v nos in se samo pritisne gumb v ozadju in špricne. Torej, človek, ko diha, potem to vsrka in vpliva na sladkor, ki ga takoj dvigne. Tako da ljudje ne rabijo več, bom rekla, pomoči reševalne ekipe, ampak si lahko sami na ta način rešijo. To bi bilo fajn, da imate doma. To dobite na recept za vsak slučaj, predvsem tisti ljudje, ki ste na inzulinu. Torej, brez inzulina se to tudi ne more tako zgoditi, oziroma tudi je lahko, ampak predvsem sladkorni bolniki, ki prejemate inzulin, je pa fajn, da imate to za vsak slučaj. Pridete v ambulanto, izrazite željo in to dobite na recept. Zdaj, ko gremo na vožnjo avtomobila, torej, odpravljate se recimo v Novo mesto, kako zdaj, kaj moram se biti pozoren, kaj moram narediti. Ne voziti tešč, to je zelo pomembno. Čeprav greste dostkrat v laboratorije in morate biti tešči, zdaj kako bi zdaj to vsem tem pogojem zagotovil? Dobro, zmerite sladkor. V vsakem primeru morate vedeti, koliko je sladkor, preden grem na pot. Če je sladkor nizki, morate zaužiti tisti sladkor. To ne bo škodilo želodcu. Torej, tudi zaradi tega ne bo krvni izvid potem slabši. Ampak vi morate popiti malo sladkorja, greste v avto, se odpeljete in seboj odnesete recimo kakšen sendvič, obrok hrane, ker takoj po odvzemu krvi boste pojedli. Potem imejte sabo tudi merilce sladkorjev, imejte sabo še vodo, kot vedno, in svoje zdravila po potrebi. In nikakor ne, ko greste na vožnjo, ne si dajati preveč inzulina doma. To se pogosto zgodi. Grejo k zdravniku. Sladkor je malo višji. Bom jaz kar dal enih 5 enot več, med potjo se nekaj zgodi. Lahko je nesreča, ne moreš dalje, zastoj na cesti.
To so take stvari, ki se lahko zgodijo, zato jih je treba malo predvideti in raje iz previdnosti manj inzulina. Če opazite znake hipoglikemije, torej nekako se čudno počutim, prosim počakati, pojesti, spet 10 minut in potem v vožnjo. Seboj imejte, torej, kot sem že rekla, hrano, kakšne sladkorčke, vitamine oziroma te lift bombone. Če vozite več kot 4 ure, vsekakor se zaleže kak odmor, da na 2 uro nekje počivate, zato si imamo vsa ta postajališča ob avtocestih, da se ustavimo, da opravimo potrebo in da pogledate svoj sladkor. Kajti tudi med vožnjo, to sicer ni neka huda fizična aktivnost, ampak tudi v tem primeru lahko sladkor pade oziroma tudi preveč zraste. Tako da v tem primeru zopet unisenzori, ki se že prej povedala, so zelo dobri, da spremljaš sladkor tudi že med šofiranjem, imaš nadzor nad tem. Pojesti dodatno obrok hrane, 10 gramov ogljikovih hidratov, recimo vsako 1 uro vožnje, ljudje, ki imate inzulin, pojejte pol banane mogoče, je čisto dovolj. Ne cele, samo malo, tako da vzdržujemo tisti nivo sladkorja. Zdaj, kot vemo, alkohol ni za v avto. Tako da alkohol lahko povzroči nizek sladkor. Zakaj? Kajti, ko spijete alkohol, alkohol zavre delovanje jeter. Ker se iz jeter sprošča rezerva sladkorja, vedno, ko je narejeno telo, takrat alkohol zavre to izločanje glukoze in sladkor pada. Marsikdo tako v čakalnici govori, to poslušamo včasih, joj, veste, moraš malo šmarnice spiti, to pomaga, jaz pijem, nič ne dvigne sladkor. Vidite, to je ravno ta primer, da malo kozarček vinča v kosilo, to je dobro, to nikoli ne prepovemo, oziroma ne prepočemo. Kozarec vina, bolj rdečega rečemo. Zdaj, kaj je s to šmarnico, jaz niti ne vem. Res, da govorijo poznavalci vina, da ima to, jaz mislim, da ima šmarnica en metilni alkohol. To je pa ta hud alkohol, ki te malo zadene. In vsekakor, če si ti malo v rožcih, se dobro počutiš, sladkor je boljši, kad se ne sekiraš in imaš boljši sladkor. Pliva pa seveda na vse ostalo. Tako da, kozarec vina na dan je boljš kot pa neko pivo ali kaj takega. Potem, ko smo nekje takole spoznali, da se peljemo in da se slabo počutim, dajte ustaviti avto, če ste sami v avtomobilu, ugasniti motor, ključe ven iz ključavnice. Zakaj? Če sladkor toliko pade, možgani več ne funkcionirajo. In tak človek ne ve, kaj dela. Mi smo imeli včasih veliko sprejemov v bolnišnicah pri ljudeh, ki so v hipoglikemiji prišli in taki ljudje so agresivni, kričijo, trgajo. Takrat možgani ne funkcionirajo. Zato bi komu kdo žgal avto in se pel dalje in ker delamo včasih že kar rutinsko. Vozimo avto in spomnim, kdaj sem prišla tam mimo tiste hiše, recimo. Tako da tukaj res vzamete ključe iz ključavnice, izmerite sladkor in ustrezno ukrepajte. Pojejte nekaj oziroma pojejte ta sladkor, ki ga imate s seboj. Ko je sladkor nekje 7, sem že prej rekla, nadaljujte vožnjo. Nikakor ne za 3 ali 4. Kajte, če boste povzročili nesrečo, karkoli, oziroma niste vi krivi, recimo, da vam nekdo vzame prednost, vi se zaletite, pridejo policija, rešilc in vam vzamejo kri in se vidi, da imate nizek krvni sladkor. Boste vi krivec te nesreče, oziroma delila si boste. Tako da to, kot sem rekla, ni opravičila. Zdaj, zraven teh akutnih zapletov, torej te hipoglikemije, je zelo pomembno tudi, da
vemo, kako je s temi kroničnimi zapleti in tudi tukaj gledamo glede vožnje malo, glede tega. Zdaj, vsak sladkorni bolnik mora enkrat na leto k okulistu. Zdaj, ne da bi samo ocenil, kako vidi, torej ostrino vida, ampak da vidimo, če je kakšna siva mrena, če je zelena mrena, ki moti vid. Dobite seveda ene kapljice v oči, takrat, ko greste k okulistu. To je zato, da se razširijo zenice, da lažje potem zdravnik vidi vse in tudi vidi ozadje. Zdaj, v tem primeru vam vsem na vabila napišejo, imejte s seboj šoferja. Je tako? In parkrat smo že slišali, da včasih kdo reče, joj, veš, jaz se kar sam peljem. Se počakam, tam se zlažem, da imam šoferja in tako naprej. Tako da, prosim, spoštujmo te predpise. Drug kronični zaplet je diabetična polineuropatija. Zdaj, jaz vedno rada rečem, da sladkorna bolezen ne boli. Nič mi ni, dobro se počutimo, 15 sladkorja, ne občutimo tega. Ampak, ko že boli, je prepozno. Torej, zdaj naštevamo te kronične zaplete, ki pridejo z leti. Zdaj, to ni takoj, ampak mi se borimo proti tem komplikacijam. Zato moramo imeti, koliko se da dober sladkor, da ne pride do teh težav. No, ta druga težava, kot sem rekla, je polineuropatija. Kaj to pomeni? To je tak težki izraz. Neuropatija, torej neuro so živci, okvara živčevja. Zdaj, tudi včasih kdo reče, joj, živci, ja, jaz imam v redu živce, nisem živčna. Ne mislimo tega. Niso živci samo možganski, ampak mi imamo posod po telesu ene dolge živce, ki prevajajo impulze, občutke. Torej, vsak živc je sestavljen, je pač zgrajen iz motoričnih vlaken in senzoričnih vlaken. In krvni sladkor, ki je zvišen občasno, kvari najprej ta senzorna živčna vlakna. To pomeni, da dobite občutek pekočih stopal, mravljinčenja v stopalih. Tako imate občutek, kot da je nekaj v čevlju, da ste nekaj žuli. Oslabljeni so refleksi, podaljšanje odzivni čas, torej imaš bolj počasne reflekse. Torej, v avtomobilu je problem, takrat rabiš ti odzivne reflekse in prosim, pazite pri temo, če imate občutke, da ni dobro, se ne počutim danes, ne id za volan. Potem je tretja komplikacija, ki jih povišen sladkor povzroča, je okvara diabetična nefropatija. Torej, nefropatija je to pa ledvična okvara. Kot vemo, pliva na te drobne žile v ledvicah, kot na očeh, ki smo prvo povedali, in posledično zaradi tega pride do zvišanega krvnega pritiska, do oteklin v nogah, zopet ni dobrih refleksov, težava je, tako da vsekakor, prosim, takrat nismo. Peti zaplet je torej tudi kot diabetično stopalo, torej na nogah se lahko začnejo komplikacije. Tole nastane čisto spontano, lahko čisto po naključju odpremo čevlje oziroma pacienti se sezujejo in večkrat najdemo kakšno tako zadevo na nogah, ki v bistvu sploh ne boli. Pacient marsikdo ne ve, da ima kaj takega, samo malo je videl včasih, da mu nekaj teče z noge, ampak to ni nič hudega. Tako da, prosim, samo pregledovanje nog, zelo pomembno. Kot smo pa že prej rekli, da sladkorna bolezen ni opravičilo. Torej, vi, ki ste sladkorni bolniki, ste tudi kazensko odgovorni. Tako da, prosim, hoditi na redne preglede, tudi na ta ocenitev vozniške sposobnosti, ki vas bojo zdravniki pošiljali. Vse to, prosim, upoštevajte. Zdaj za konec bi sam poudarila mogoče dve misli. Največjo odgovornost za varnost na cestah nosimo vozniki sami
in o njej moramo razmisliti vsakokrat, ko se usedemo za volan. V avtomobil sedimo le v takšnem stanju, kot bi želeli, da bi bili vsi vozniki na cesti, po kateri hodijo naši otroci in naši vnuki. Tako da, jaz sem vam takole na kratko malo nanizala teh osnovnih stvari, tako da mislim, da je bilo malo nekaj novega, mogoče ste malo osvežili to svoje znanje, tako da bom se jaz potem mogoče tudi opravičila na koncu, da bom malo prej odšla, ker mora imeti možu pomagati sadje rezati, ne? Oziroma pobirati.